V Adrii se moramo pohvaliti s tem, da imamo eno najsodobnejšo opremljenih tovaren. Tisto, kar nas bogati, je čutnost in pripadnost zaposlenih k podjetju. Na drugi strani pa seveda je zelo pomembno, kako komuniciramo s trgom, kako delujemo na trgu, kako marketinško se znamo prikazati svojim potencialnim kupcem in seveda, da to svojo obljubo o inovativnosti, o visoki kakovosti produktov tudi upravičimo vsakokrat znova. Spoštovani gostje, spoštovani kolegi, hvala, da ste se odzvali našemu vabilu na že 31. slovenski avto leta zapored. Hvala tudi našemu gostitelju, to se pravi podjetju Adria Mobil, da nas gosti v svoji tovarni. Oni so dokaz, da imamo v Sloveniji zelo močno in zelo uspešno avtomobilsko industrijo. Izbor slovenski avto leta poteka že 31 let zapored. Skoraj 19 tisoč glasov naših bralcev, gledalcev in poslušalcev je v bistvu dokaz, da slovenske voznike še vedno zanima avtomobilski trg, avtomobilska industrija in avtomobilska tehnika. Na letošnjem izboru so imeli gledalci, bralci in poslušalci kar težko delo, saj so zbirali med 27 kandidati. In njihov izbor 5 finalistov je dokaz, da so naši vozniki racionalni, da jih skrbi tudi cenovni primež in da se ne strinjajo z napovedano prisilno elektrifikacijo. No, in med temi 5 finalisti bomo člani žirije, ki izbrali letošnjega zmagovalca. Tudi mi bomo imeli težko delo, saj moramo pri svojem delu upoštevati recimo merila, kot so oblika, kot so vozne lastnosti, vozne zmogljivosti, funkcionalnost, tudi gospodarnost, primernost za slovenski trg in seveda tudi samo ceno. A preden se lotimo najzanimivejšega dela letošnjega izbora, to se pravi samega glasovanja, je prav, da nagradimo naše bralce, gledalce in poslušalce. Na tem mestu gre zahvala podjetjem, ki so prispevala svoje nagrade. Podjetja Goodyear Slovenija, Adria Mobil in Petrol. K sebi najprej vabim Nino Bančev, ki bo v imenu podjetja Goodyear Slovenija izžrebala nagrajenca za komplet zimskih pneumatik Goodyear Ultra Grip. Žrebamo med glasovnicami prispelimi po pošti. Po pošti. Tako, imamo torej nagrajenko Urška Kaplja iz Radomelj. Zdaj prosim generalno direktorico Adrie Mobil, gospod Sonjo Gole, da pride izžrebat nagrajenca za 5-dnevni najem avtodoma Adria Mobil. Tomaž Gračnar ob Vrtovih 9 Celje. Čestitam. Na koncu vabim še predstavnika podjetja Petrol, gospod Boruta Gostiča, da pride izžrebat nagrajenca za glavno nagrado, to je vrednostni bon za nakup goriva v višini 1500 € pri Petrolu. Nagrado dobi gospod Aleksander Krivec, pobegi. Spoštovani kolegi, preden glasujemo, je pa prav, da se malo pomenimo v bistvu dogajanju na našem trgu. Recimo zadnja leta v avtomobilskem svetu se dogajajo številne spremembe, pa tudi sami premiki in se mi zdi, da za nas novinarje so zdaj zelo zanimivi časi. In zato tebe sprašujem, Matjaž, zdi se, da je lansko leto najbolj v avtomobilskem svetu najbolj zaznamoval ta dvig cen. Kako visoko še lahko grejo? Jaz mislim, da je dvig cen možno pripisati predvsem dvema razlogoma. Ena je seveda pomankanje materialov in uničenim dobavnim verigam, druge so seveda visoke cene nabavnih materialov in energije. Potem gre k temu seveda tudi pomankanje avtomobilov na trgu in
seveda eno z drugim pomeni, da so lahko proizvajalci lahko in morali dvigovati cene, ukinjali so popuste in ukinjali tudi kakšne manj donosne modele, zato so se pač cene ne samo v zadnjem letu, ampak verjetno v zadnjih dveh, treh letih dvigovale, ampak mislim, da smo zdaj počasi na tej zgornji meji bolečine in počasi se bodo cene umirjali, mogoče ne spuščali, vsekakor pa umirjali in recimo Tesla na napoved znižanje cen za 10% je mogoče že prvi korak k temu. Osebno pa mislim, da se prav dosti ne bodo spuščale, verjetno se nam pa zna zgoditi v kratkem, da bomo spet deležni kakšnih popustov. No, se to je bilo pol tudi v bistvu moje naslednje vprašanje za Gašparja. Recimo lani, predlani smo se soočali z dolgimi čakalnimi roki. Zdaj se te krajšajo, ko so bili čakalni roki, tudi ni bilo popustov, se popusti spet vračajo. Niso vsa avtomobilska podjetja v enaki situaciji trenutno. Tudi glede posameznih modelov so stvari različne. Zdaj, če ne bomo deležni nekih svežih šokov, tako kot smo jih bili zadnjih treh letih, ki so se kar vrstili, morda se bo ta proizvodnja zdaj dvigala in če bi se dvigala, bi potem to pomenilo možnost spet nekih ugodnosti, popustov, ampak se bojim, da tudi, če bomo deležni popustov, da se ne bomo več približali nekim cenovnim ravnem izpred krize in se bojim, da bodo avtomobili za nek srednji sloj v Sloveniji še naprej težko dosegljivi. Kaj pa to, Matjaž? Recimo, kar štirje avtomobili kot letošnjih petih finalistov spadajo pod en globalni avtomobilski koncern. Uh-huh. A to zmanjšuje raznolikost izbire recimo avtomobilov? Zdaj, ko govorimo, ko si omenil raznolikost pa avtomobile, bi se mogoče navezal na kolega, ki sta govorila o cenah in popustih in tako. A. In mene bolj skrbi ena druga raznolikost, ta, da ne bomo več govorili po ceni ugodnih in manj ugodnih avtomobilih, ampak bo raznolikost sanšel bodo dragi ali pa draži. Tako da, kar se pa tiče tega združevanja znamk pod streho enega koncerna, je pa strah vedno obstajal, tudi v preteklosti, ko se je to dogajalo, pa se je večinoma izkazalo, da je bil kar odveč, da so znamke uspele, posamezne znamke znotraj enega koncerna zadržati svojo identiteto. Če vzamemo samo letos, ki se je omenil, recimo dva finalista, Opel Astra pa Peugeot 308, sta predstavnika istega razreda na enake osnovi, pa se mi zdi, da skoraj povsem različna avtomobila, lahko to vidimo, pa ne samo po obliki, ampak tudi glede položaja za volanom, obnašanje na cesti, kako se vozita, glede lastnosti, kot so prostornost in to. Tako da, če bo šlo tako naprej, mislim, da bo izbira še vedno velika. Seveda mi opazimo, ko vozimo vse te avtomobile, da je kakšen gumb, kakšno stikalo, not enako v vseh teh avtomobilih, ampak kupca mislim, da to ne moti. Nekdo, ki kupa avto in je z njim 5-10 let, recimo kupa Astro, ga ne moti, če ima sosed pa Peugeot 308, ki ima eno stikalo enako kot on. Ok, Ciril. Lej, zdaj zadnja leta, bom rekel 5, 6, 7, mogoče 10 let, se vsi sam pogovarjamo, sam še o nekih cestnih terencih pa križancih. Ampak recimo med temi petimi finalisti sta dva v bistvu cestna terenca, ki je en križanec, dva sta pa vendarle klasične avtomobile, oziroma bom rekel klasične avtomobilske oblike. Recimo kombi, limuzine, tudi kot karavan. Nismo še vsi na v bistvu cestnih terencih, a ne? Kaj pa jaz vem, smo pa nismo, ne? Konc koncev sem jaz velik zagovornik tudi klasičnih avtomobilskih oblik, pa sem si kupil športnega terenca. Ne. Ampak mogoče je zanimivo to, da smo ravno kar govorili o cenah pa o dostopnosti, ne. Mogoče pa dve kombi limuzine pa mogoče kakšne bolj klasične avtomobilske oblike vsem so, ali pa spadajo, ali pa vsaj tako si mislimo med dostopnejše avtomobile. In zdaj, če imamo letos več klasičnih oblik, eno lasto, ki še ne prenese pomladi, ne. Se konc koncev tudi športni terenci so uspešni postali z razlogom. Pa ne samo zato, ker mogoče dobro zgledajo ali pa drugač zgledajo. Ni samo moda, ne? Ne, pa je bil to 10 let nazaj nek val svežine, zdaj se bomo pa vsi v navednicah v džipih vozili, ne. Vse so uporabni, ne pa toliko kot kakšne klasične, bom rekel, variante, kakšen karavan, recimo, ki ga ponuja. Peugeot 308 in tako naprej.
Tako da se mi zdi zanimivo, pa malo osvežilno, da zdaj vidimo dve kombi limuzine oziroma več klasičnih oblik. Všeč mi je, da Citroen pripelo en avto, ki na prvi uč ne tične mišne, ampak se mu pa posveti še pa fajn, pa zanimivo. In to prispeva pa k tej raznolikosti, o kateri je Matjaž govoril. Ne. Lahko imamo mi različne platforme, ne. Ampak če se znamka zares dobro potrud, potem so lahko rezultati pa občutki povsem drugačni. No, pa recimo še eno zanimivo vprašanje. Ne? Recimo v letošnjem izboru je bilo med 27 kandidati, mislim, da 7 povsem in samo električnih avtomobilov. V finalu ni nobenega. Je tebi jasno, zakaj gre? Ja, res je. Danes sta bila v finalu 2 električna avtomobila, letos torej nobenega, čeprav bi sta bila vsaj 2-3 resni kandidati. Zdaj, zakaj je temu tako? Na nek način je morda to tudi nek odraz dogajanja na slovenskem avtomobilskem trgu. Ta delež električnih avtomobilov je še vedno dokaj nizek. Nismo sicer zadnji v Evropi, daleč od tega, a vseeno spadamo po temu številu električnih avtomobilov oziroma tržnem deležu v tisto zadnjo tretjino držav. Avtomobilski trgovci sicer prodajo vse avtomobile, ki jih načeloma dobijo, a vendar je seveda najbolj očitna težava je vedno cena njihova. Potem pa tudi seveda mogoče pogrešamo neko bolj jasno strategijo, vizijo, tudi mogoče signal strani države, mogoče tudi ambicioznost trgovcev, da bi seveda iz trgovarn pridobili še več avtomobilov. In vse to verjetno potem vpliva na neko percepcijo javnosti do električnih avtomobilov, veliko je še neznank in pač v finalu letos brez tistega klasičnega pravega električnega avtomobila. Janez, letos oziroma lani, no, bom tako rekel, se je seveda zelo dražilo gorivo, seveda tudi energenti, ampak meni se ne zdi, da bi ljudje oziroma kupci, vozniki temu podlegali na ta način, da se ne bi več vozili z avtomobili. Slovenci imamo radi avtomobile, prvič to, drugič pa tudi jih rabimo. 1,200 milijona jih imamo še vedno. Ja. Energenti, cene pa nihajo, to pa vemo. Ne? In trenutno so kar visoke in jaz mislim, da ljudje seveda se odzivajo na to in razmišljajo, kako bi kakšen deciliter ali liter prihranili. Ne? Po eni strani morda bolj načrtujejo bolj natančno poti in grejo bolj nujno na pot. Ne? Po drugi strani se morda tudi malce manj agresivno, bolj mirno vozijo po avtocesti, morda tudi malce manj hitro, da je malo manj goriva, pa poslužujejo so razno raznih variant, ki jih ponuja tudi industrija, ne? Se pravi, kakšni hibridni avtomobili. Sicer vse to plačamo seveda najprej, ne? Ampak potem pri gorivu se pa lepo zna. Ne? Tako da mislim, da še vedno se vozimo, to je jasno, ampak najbrž malo manj, pa malo drugače, pa razmišljamo ob takih cenah, ki so trenutno recimo bolj intenzivno o tem, kako bi kakšen liter manj porabili. Recimo v zadnjih letih, a pa sploh zadnje leto je bilo zanimivo, to se bo občuten padec prodaje novih avtomobilov, hkrati pa porast v bistvu rabljenih tudi uvoza. A se samo meni zdi, ampak ni to strel v koleno našim zelenim ambicijam, v bistvu zelenemu preboju, ne? To se pravi namest, da bi pomladili naš vozni park, ga bomo postarali, vozili se bomo starimi, se pa bolj umazanimi, tudi bolj požrešnimi avtomobili, Janez. No vem, ne, tisto, kar je za nekoga mogoče strel v koleno, je za drugega strel v polno, ne. Tukaj je pač treba gledati položaj v državi, v družbi, ne, kakšne so možnosti. To je res, ne, letos se je oziroma lani, ne, se je povečalo število uvoza rabljenih avtomobilov, ne vem, mislim, da je okoli 35 tisoč, če sem se prav zapomnil, ne, in seveda novih je bilo prodanih okoli 46 tisoč, ne. Zakaj se je to zgodilo? Zgodilo, verjetno obstajajo utemeljeni razlogi, ne, in prvič nove avtomobile je treba se postaviti v glavno kar v dolge vrste, ni jih bilo, so se podražili, seveda so se na drugi strani podražili tudi rabljeni avtomobili, to je pač vezano eno z drugim. Ne? In zdaj ljudje, ko se znajdejo v nekem položaju, ne, seveda se mi zdi, ne, pa ni Slovenija kakšna posebna izjema in za nacionalne strategije, ne, pa tudi mogoče globalne strategije, tudi okoljske, pravzaprav malo mar, ne? Še posebej, če avto rabeš, ne, in tako naprej. Ne? In kolikor jaz vem, je v tej količini oziroma v tem uvozu rabljenih avtomobilov iz tujine je ogromno tudi dizelskih. Ne? Ti so pa naravni sovražniki, najbolj preganjeni sovražniki v Evropski uniji pa še kje. Ne? Ampak nekaj bi hotel tukaj reči, ne? V povezavi z tem okoljem, z načrti Evropske unije in tudi Slovenije, kolikor jih pač ima. Ne? Norveška, ki jo pravzaprav tako vse posod pogosto dajemo za zgled. Ne?
Ampak treba je upoštevati, seveda, bom rekel, širšo sliko ozadje. Norveška je seveda, če se prav spomnim, po BDP-ju na prebivalca tretja v Evropi, šesta na svetu in seveda vešče, to je treba priznati, prelaga oziroma to, kar ima nafto in vse te zadeve, ki jih tam dobiva, seveda prelaga oziroma spreminja v električno in okoljsko mobilnost. Ne? Ampak, če drži statistika, v kateri sem slišal in bral, seveda letos je bilo na Norveškem, mislim, da vsak četrti avto je bil od novih je bil električen, ne? Ampak vsak drugi avto in mislim, da okoli 88% norveških družin ima dva avtomobila, ampak ta drugi avto, boste lahko ugonili, ne? Ni električen, ampak je bencinski ali celo dizelski. No, zdaj je pa pred nami še v bistvu tisto zadnje sklepno dejanje oziroma razlog, da smo se danes sploh zbrali v tovarni Adria Mobil in to je glasovanje. Izvoli, Matjaž, ti si prvi. Tako je, v uredništvu avtomagazina smo glasovali takole. Peto mesto in ena točka, Citroen C5X. Četrto mesto in dve točki, Toyota Corolla Cross. Tretje mesto in tri točke, Peugeot 308. Drugo mesto in štiri točke, Alfa Romeo Tonale. In prvo mesto in šest točk, Opel Astra. Super, Gašper, delo. Pri delu in slovenskih novicah smo se pa odločili takole. Peto mesto in ena točka, Toyota Corolla Cross. Četrto mesto, dve točki, Alfa Romeo Tonale. Tretje mesto, tri točke, Opel Astra. Drugo mesto, štiri točke, Citroen C5X. In prvo mesto, šest točk, Peugeot 308. Matjaž? Torej, pri uredništvu dnevnika in nedeljskega dnevnika smo pa takole glasovali. Peto mesto in ena točka, Alfa Romeo Tonale. Četrto mesto in dve točki Citroen C5X. Tretje mesto, tri točke, Peugeot 308. Drugo mesto, štiri točke, Opel Astra. In prvo mesto, šest točk, Toyota Corolla Cross. Zdaj si na vrsti ti, Ciril. Točke sem razdelil tako. Peto mesto, ena točka, Alfa Romeo Tonale. Četrto mesto, dve točki, Toyota Corolla Cross. Tretje mesto, tri točke, Citroen C5X, drugo mesto, štiri točke, Peugeot 308 in prvo mesto, šest točk, Opel Astra. Pri motorjevi pa smo glasovali tako. Peto mesto in ena točka, Citroen C5X. Četrto mesto in dve točki, Alfa Romeo Tonale. Potem je tretje mesto, in tri točke, Toyota Corolla Cross. In potem drugo mesto, štiri točke, Peugeot 308. In potem prvo mesto, šest točk, Opel Astra. Siol, Gregor? Ja, to so pa glasovi siol.net. Peto mesto, ena točka, Alfa Romeo Tonale. Četrto mesto, dve točki, Citroen C5X. Tretje mesto, tri točke, Opel Astra. Drugo mesto, Peugeot 308 in prvo mesto, šest točk, Toyota Corolla Cross. Zanimivo, Janez Martinčič. Val 202 in avtomobilnost. Peto mesto in ena točka, Alfa Romeo Tonale. Četrto mesto in dve točki, Opel Astra. Tretje mesto, tri točke, Toyota Corolla Cross. Drugo mesto, štiri točke, Citroen C5X in prvo mesto in šest točk Peugeot 308. No, tole pa je zelo napeto. Bratska borba. Janez, večer. Janez bo kriv. Ja. Bom kriv vedno zadnji in zadnjič ne. Peto mesto in ena točka Toyota Corolla Cross. Četrto mesto in dve točki Citroen C5X. Tretje mesto in tri točke, Alfa Romeo Tonale. Četrto mesto in štiri točke, Opel Astra.
in na koncu 6 točk Peugeot 308. No, in s 40 točkami je slovenski avto leta 2023 postal Peugeot 308. Zdaj pa k sebi vabim direktorja znamke Peugeot, gospoda Adama Kavška, da pride prevzeti tale naš pokal. Adam, bravo. Hvala lepa. Čestitam. Napet boj, ampak zaslužena zmaga. Napet, tesen boj, živčna vojna, ampak ja. Hvala lepa za zaslužen pokal, priznanje in zmago. Hvala. No. Hvala lepa še enkrat za priznanje, ki nam resnično veliko pomeni. Ponosni smo na to, da so tako bralci, poslušalci in gledalci, kot tudi strokovna žirija prepoznali kvalitete nove 308, tako v berlinski, kot tudi v karavanski različici. Verjamem, da avto resnično postavlja novo verira v kombi limuzinskem razredu in verjamem, da glede na kakovost izdelave, glede na cenovno ponudbo je praktično dostopen in predvsem pa uporaben za vse in niso SUV za vse, tudi kombi limuzine ne smemo pozabiti na njih.